So one last time, I need to be the one who takes you home. Drage punce, drage fante, dobrodošli spet na mojem YouTube kanalu. Jaz sem Eva, lepotna in modna blogerka. In danes bomo povedali nekaj besed na temo YouTuba. Ja, ful je popularno biti YouTuber, vsak dan se rodi kakšen nov, tako pri nas kot v tujini je to itak cel biznis, ampak mogoče YouTuberji nasploh vam zelo malkrat pokažemo, koliko enega dela je v ozadju, kar je mogoče tudi prav, a ne, saj v bistvu tudi, ko gledaš nek film, te ponavad ne zanima, kako je vse do tega prišlo, rad vidiš končni izdelek in tako je tudi prav, a ne, da ne veste, koliko dela je v ozadju. Vsem pa sem se danes odločila posneti tak video, ker mogoče koga se malo spogleduje s to mislijo, da bi začel YouTubat, pa ne ve čisto točno, a je pripravljen na to. Tako da sem jaz na list zlila pozitivne stvari, na drugi strani negativne in bi nekako rada to delila s tabo, ker mislim, da sem v teh 2 letih si nabrala kar nekaj izkušenj, tudi če vidiš tele, evo, eden izmed tvojih prvih videov in na drugi strani sama izboljšava je neprimerljiva, tako da nekaj znanja lahko rečem, da imam, vsak dan pa se izobražujem, se nekako probam stvari še izboljšati, ker tukaj se nikoli zgodba ne konča. Mimogrede, če še nisi naročen na moj kanal, se nujno naroči, ker za 2 leti vloganja prihaja oziroma YouTubanja prihaja ena super nagradna igra, tako da ostan nekje tukaj. Zdaj pa evo, če torej želiš videti samo torej zakulisje dela kot YouTuber, pol glej video naprej. Pa začnimo. Kakor sem rekla, povedala bom tako pozitivna kot negativna opažanja službe na YouTubu. In prva pozitivna stvar, zame pozitivna, mogoče za vsakega ne bo, meni je pač ogromen plus, da YouTube ni neka tipična služba, ob 8 vstaneš, ob 16 si doma in to je to. Ne, YouTube je v bistvu zelo tako fleksibilno delo, sam si razporediš, kdaj boš delal, kje boš delal, dejansko lahko delaš kjerkoli, kadarkoli, si nekako sam svoj šef. Medtem, na drugi strani, torej če pogledamo minusek, je to služba 24 ur na dan, 7 dni v tednu. Dejansko več, kar boš ti dal, bolj oziroma več boš imel ogledov, več boš imel novih naročnikov, bolj boš enostavno vroč. In na drugi strani, manj ko boš dajal, dejansko se vsak sam odloči, koliko bo dal, ampak potem ne moreš nekako pričakovati, da boš od tega imel nek resen biznis, mogoče tudi, no, ampak taki so res redki. Torej, zelo hitro lahko rataš nezanimiv, zelo hitro lahko pač si pozabljen in tukaj je potem skozi ta bitka sam s sabo, koliko objavljati, kaj novega, ves čas razmišljati, saj jaz sem taka, cel čas razmišljam, kaj bi se dali še izboljšati, se izobražujem, se pač, ne vem, sem na lovu za novimi informacijami, tako da, ne vem, a sem sam jaz taka, če gledaš še kakšna YouTuberka, blogerka, bom ful vesela, če si malo izmenjamo mnenja, če pač, ne vem, tudi ti toliko skozi v temu, ne, dejansko jaz zvečer, ko zaspim, sem z mislimi pri YouTubu in zjutraj, ko vstanem nekako, je med prvimi mojimi mislimi YouTube, a pač je to normalno, ali te res ta YouTube toliko prevzame, kar tudi ni dobro, ne, se o tem bom potem še malo kasneje govorila, tako da mogoče, evo, kako je pri tebi, koliko ur posvečaš samemu delu kot YouTuberka oziroma blogerka, bom ful vesela, tako da prosim, če je kjera, ki gleda, naj se javi spodaj. Potem, evo, druga stvar, to sem že omenila, pozitivna stvar je, da si pač sam svoj šef. Zdaj, pač to je definitivno ogromen plus, sploh če si taka oseba, da nočeš imeti nekoga nad sabo, a ne, dejansko si lahko zelo kreativen, če imaš neko idejo, lahko v drugem trenutku že izpeleš, ne rabiš neke odobritve, kar je res zelo fajn. Malo si pomagam s tem, kar sem ti prej napisala, da kaj ne bom pozabila. Medtem, na drugi strani potem pač ni šefa, ne, da bi te brcnil rit oziroma en šamar dal, tak z grdim pogledom. Če si kdaj len, če dela ne spelaš dober, pač enostavno, da bi te vzpodbudil, a ne, tukaj tega ni, moraš biti ves čas sam zelo tak, ok, Eva, zdaj pa moram se spraviti. Jaz na srečo teh težav zaenkrat še nimam, vem pa, da se zna zgoditi. Torej, ni nekoga, ki bi rekel, ne, zdaj pa imaš, da je delo
narejeno. Potem nimaš recimo tudi negativna stvar nekih sodelavcev, s katerimi bi se pogovoril o neki težavi. Torej dobiš ali nek mail, ali se ena zadeva ustavi, ali ne veš recimo kako zmontirati, kako pač kader postaviti. Evo recimo, jaz sem tukaj sama v sobi in nimam nobenega, da bi v zadnji preveril, ali je slika cool. A pač recimo, če ne bi znala česa naštimati, vem, da nekaj časa mi je slika utripala, nisem imela nobenega, da bi se pač o tem pogovorila. Torej, dejansko si za vse sam in tudi še ena negativna stvar, da tudi vse vzpone in za vse padce so na tebi. Torej, ne moreš obkriviti tvojega sodelavca, čeprav tudi če delaš to v službi, je zelo grdo, če si to naredil ti, ampak za vse uspehe si kriv sam, si še toliko bolj vesel in ponosen in za vse napake je tudi odgovornost na tebi. Si pa lahko, kot sem rekla, kot pozitivna stvar, zelo svoboden, zelo si kreativen, tako da spet zdaj pretehtaš, a je to za tebe ali ni. Potem mislim, da smo pri četrti stvari, to verjetno zdaj že veste, da mi youtuberji, blogeri, influencerji dobimo kar nekaj izdelkov v test. Tega sicer zdaj ni ne vem kaj, mogoče dobiš tak občutek, ko gledaš, ne vem, na Instagramu stvari, ki jih predstavimo, ampak ni tako, tega ni zdaj ful. So izdelki, sploh v decembru zna biti zelo luštno, kar je pač definitivno velik plus. Sploh, če delaš v lepotnem svetu, bom govorila pač za lepotne izdelke, je zelo fajn za same tutoriale, da imam novosti, da imam tudi nek pogled, kaj je trenutno popularno, moderno in tako naprej. Medtem ka to, kar mogoče vi ne pomislite kot negativno stvar, da to prinaša res ogromno ene odgovornosti. Predstavljajte si, če si pač na nekem eventu, jaz se potem čutim dolžno, da pač te izdelke predstavim in potem tukaj tehtam, a bom pač opravičila povabilo podjetja, ki me je pač povabil. Na drugi strani imam pa v mislih vas, ko to gledate, si mislite, olej, spet je nekaj dobila, ja bi tudi to imela, ker meni je logično, da bi to imela. Tako da potem cel čas tuhtaš, pokazati izdelek in pri vas mogoče zbuditi ena negativna čustva ali opravičiti torej povabilo podjetja, ki te je povabil in ne nazadnje tudi od tebe nekaj pričakuje, ker če sem se kaj naučila pač v tem delu tudi YouTubanja, da ni zastonj kosila, pika. Tako da tukaj moraš potem ves čas tuhtati, objaviti ali ne in dejansko, če dobiš pač toliko izdelkov, toliko ur časa moraš tudi ti vložiti, da pač te izdelke nazaj predstaviš, kar spet pomeni delo, full time delo. In še ena stvar, poleg torej novih stvari si seveda povabila na dogodke, to je definitivno full pač pozitivna stvar, na teh dogodkih je vedno zelo lušten, ponavadi se predstavlja nova kremica ali kakšen nov puder, ponavadi se kaj dobrega poje, kaj dobrega popije. Je pa potem kot negativna stvar tega, da recimo ti noben ne krije stroškov bencina, če so dogodki v Ljubljani, jaz recimo plačam za bencin, če je pač še kje druge, daš bencin recimo, izmišljujem se za Celje, ker pač spet nanese in to je namen, to je ena stvar, potem daš pač za parkirnino, in te stroški so potem vsi na tebi, torej če pride to nekih 10 evrov, tega ti noben ne bo povrnil, in tudi recimo negativna stvar, če zboliš, če si odsoten, pač ni bolniške, če imaš nek rok za oddajo, če boš ti rekel, jaz sem pa zbolel, ne vem, si ti verjetno podjetje, če normalno ti bo verjelo, ampak ni fajn za tvoj ugled, pač ni fajn, če imaš nek deadline, ga moraš bolan ali pa ne narediti, ker pač kako bi izgledalo, da bi se potem usedla Nataša in to naredila namesto mene, ne gre, tako da si nekako nenadomestljiv, kar je pa spet plus po drugi strani, ker te dejansko noben ne more odpustiti. Tako da gremo na peto stvar, peto točko. V službi, v pač neki normalni službi si ponavadi odgovoren ne ravno za eno stvar, ampak pač ti imaš eno delovno mesto, veš, kjer naloge so tvoje in to je to. In evo, jaz najlažje vzemem za primer televizijo, ker imam tukaj nekje zdaj 5 let izkušenj, Na naših televizijah, kjer pač sem bila, je bilo tako, da nekdo je bil snemalec, je skrbel pač za opremo in kamero, na drugi strani je delal nekdo v montaži, skrbel, da se kadri menjajo, da slika štima, da telefoni štimajo in tako naprej. Jaz sem bila voditeljica, sem skrbela za scenarij, za vodenje, skratka vsak je bil za eno stvar, Medtem ko tukaj
v službi youtuberja si dobesedno multipraktik. Evo, jaz sem zdaj pač model, youtuber, sedim. Predtem vam naštem, kaj vse sem mogla postaviti. Sem bila lučkar, sem najprej postavljala oči. Ena služba. Druga stvar, kamera, da kamera teče, da kamera laufa, tukaj je ure in ure in ure dela in vaje in prakse, da to zdaj funkcionira. Torej, si lučkar, si snemalc. Tretje smo rekli, si model, četrto si vizažist, da se znaš namazati, peto si frizer, potem si montažer, ne, da pač video zmontiraš, da ga eksportaš. Kaj si pol še? Pol pač itek moraš vladati vse socialne omrežja. Tukaj na hitro imamo samo nekih 8 delovnih mest, ker če se želiš to lotiti profesionalno in iz tega narediti svoj biznis, ne moreš delati nekaj na pol, dejansko to moraš vladati in to so ure in ure dela. In vse to opremo, ko jo zdaj imam recimo pred sabo, vi zdaj ne vidite, vam bom enkrat pokazala tudi to, od evo stojala, do lučk, do softboxa, do ring lighta, do kamere, to vse stane, to so pač drage zadeve, zato je treba šparati. In tega ti noben ne povrne. Tako da, a potem reče, youtuberji pač od tega zaslužite, od tega živite, ja bom rekla hvala Bogu, ker pač oprema za youtubanje je draga, dejansko vem potem teorije, da se da s telefonom, res je, telefoni so že zelo dobri, ampak to ni dovolj, ne. Poleg telefona so tukaj še programi, na katerem montiraš. Tako da to so vse teme za sebe, še enkrat, če bi radi o teh stvarih še bolj poslušali, definitivno lahko postavim video, torej od opreme, kaj rabiš, kako montirati, samo sporočite mi spodaj v komentar. Tako da ja, si dejansko ena taka deklica za vse. 6. točka je plačilo, to verjetno te zelo zanima, kar je tudi prav, a ne, ker če razmišljaš o delu kot youtuberja, kot nekega profesionalnega youtuberja, pa jasno moraš od tega tudi nekaj imeti, a ne, in za eno šminko se pač ne moreš prodati, ker šminka ti na pošti ne bo plačala položnic. Tako da, kar je plusek, je definitivno ta, da se z enim, dvem, trem sodelovanji da nekako zaslužiti za neko ali minimalno plačo, lahko pa se približa tudi že povprečni plači. Torej, zaslužek je lahko zelo dober, ampak seveda tudi to ima negativno stran, pač zaslužka lahko v določenem mesecu ni, pač ponudbeni, sodelovani in to pomeni, da moraš imeti pač nekaj na strani ali še neko drugo delo, ker si dejansko odvisen od sodelovanja in če ga v enem mesecu ni, je to seveda velik problem, a ne, ker kot sem rekla, ne moreš iti s 5 šminkami tja, ki jih dobiš od nekega podjetja in reči, evo, to je pa za najemnino, recimo, a ne, tako da res je odvisen sodelovanje in to zna biti stresno. Potem, pozitivna stvar, da si lahko na dopustu več kot 30 dni, kar je super fino, da pač greš lahko kadarkoli dejansko ali na izlet ali na dopust. Medtem, kar negativna stvar, ponovno dopust ni plačan, tega ti noben ne krije, to gre pač vse iz tvojega žepa, a ne. In še ena pač negativna stvar, jaz v 2 letih pač odkar vlogam, sem opazila, da se ne moram odklopiti. Jaz na pravem dopustu nisem bila že 2 leti, tudi recimo zdaj poleti, ko sem šla za 10 dni na morje. Če pač ste videli v tem času, ko sem bila na morju 2 vloga in ko sem prišla z morja, ste dobili vlog strnjen teh mojih 10 dni, vam je lahko jasen, da če nekje za eno montažo videa porabim skupaj s snemanjem, eksportanjem, montiranjem in tako naprej, nekje med 12 do 15 ur je bilo tega dopusta zelo malo, a ne? Tako da dejansko si cel čas prisoten, cel čas aktiven in pač to ni dopust, a ne? Tako da zelo težko je se sprostiti. Potem, ja, to sem že povedala, da imaš kot pozitivna stvar zelo proste roke glede kreativnosti, si lahko zelo pač dejansko uresničiš, kar si zamisliš, to pa lahko res tudi na drugi strani kot negativna stvar, zelo izčrpajoče, lahko te grab mene večkrat, nikoli nisem odkrito govorila o tem, ampak dejansko to je tako. Me zelo velikrat zagrab anksioznost, dobesedno zjutraj se zbudiš tukaj z eno težo, ko sploh ne veš zakaj, kako je prišla, od kje zdaj to, kaj zdaj to. Jaz sem imela dolg časa s tem težave, sem si rekla, kaj je to, ne, zakaj pač čutim jaz to težino na svojem srcu, sploh ne znam opisati, kada bi se ti eno sedel tukaj gor in pač nekaj držal na tebe, je to kar velik del negativnosti v tem poslu, a ne?
Tako da sem hotela tukaj še kaj povedati. Ja, še to, da si redko zadovoljen. Jaz kot nek perfekcionist, res ne bom dala videa ven, pa če ne bo 100% štimo, z izjemo, če sem kdaj preklejena bolana, če se mi res kamudi hočem, da video štima od začetka do konca, da je v zadju glasba, da so efekti, da te v prejšnjem videu v zadnji ustraš pač en duhec, vse to jaz kliknem ročno in vse to poiščem, se izobražujem, kako naštimati in nikoli ni dovolj. In vedno vem, da moram biti še boljša, oziroma če ne boljša, moram ohraniti nivo, ki sem ga postavila saj s prejšnjim videom. Nočem preveč jamrati, samo res bi ti rada povedala realnost YouTubea, da res ni vse tako perfektno, kakor izgleda. Ti, ki pač ta video pogledaš, si rečeš, super fajn, fino fajn, ampak dejansko o tem, ki jaz zdaj to snemam, saj se dobro počutim, rada govorim, ampak jaz zdaj ne uživam ne vem koliko, pač verjetno to uživaš ti, ki gledaš, tako da je za premisliti, a je to delo za tebe ali ne. Pa vam kaj še napisan? Še ena točka je, da pač plusek je, da delaš zase, spoznavaš veliko ljudi, dobivaš pri prepoznavnosti. Jaz vem, od nekdaj pač sem bila taka, da ko delaš za sebe, ne delaš 100%, ampak delaš 120, 150%, in mislim, da samo ko delaš za sebe, vsaj jaz sem taka, delaš res več kot 100%. Medtem ko na drugi strani, če dela 100%, vzadnji vidite dekoracijo, vidite sveče, vidite buče, vidite, ne vem, te dol trakcije, ki visijo, to je pač vse star. Recimo, evo, sam za te buče sem dala 20 €, za te trakcije, ki visijo, spet par evrov, in tega ti ponovno noben ne povrne, tako da veliko stvari je na tebi. In še ena stvar, kakor sem rekla, zdaj veliko novih poznanstev, kakor je veliko novih poznanstev kot velik plus, na drugi strani ne morem jim tega, da je veliko pač negativnosti, da je veliko negativnih komentarjev. Če se bom jaz v nekem videu zmotila in bom rekla, kaj sem že zadnjič narobe izgovorila, koktejl sem narobe rekla in valjda to ne ostane neopaženo, takoj ti en servira, Eva, to ni prav, ne? Nič ni neopaženo, so zlobni jeziki, vsak te ocenjuje, vsak te gleda, ocenjuje tvojo šminko, tvoj izgled, tvoj govor in seveda ljudje so lahko zelo, zelo zlobni. Pač ustvarjaš nek lažanik in se razpišeš, včasih se čudiš, koliko zlobni so lahko ljudje, ampak jaz ne bom lagala, mene to, ne da sem čisto imuna, sem manj, kot sem bila na začetku, ampak še vedno kdaj pa je kakšen komentar, ki te zaboli, Mislim, da nisi nikoli v celoti čisto pripravljen na to negativnost. Ali pa se motim, mogoče bom jaz z leti še postala, ampak jaz ne vem, vsak negativen komentar, ki je, mi ni fajn, pač rajš vidim, da tega sploh ne bi bilo, tako da če si res neka zelo občutljiva oseba, tudi pač premislim, ker dejstvo je, da se ocenjevanju tvojega izgleda, ocenjevanju govora in vsemu temu, kar prije zraven, ne boš mogla izogniti. A je še kaj tazga? Ne, kar se tiče teh točk, pluskov, minuskov, smo povedale. Mogoče sam še en tak povzetek vsega, da veliko ljudi vidi YouTubanje, vidi delo blogerjev kot ta pa sam leži, ta pa nič ne dela, ta pa se malo snima, pa dobi, ne vem, izdelke, pa je plačana za to. Dejansko pa je v zadju tukaj ogromno odrekanja, veliko trdega dela in predvsem veliko finančnega vložka, preden pač sploh začneš, mogoče ne na samem začetku ali pa že na samem začetku, ampak prej ali slej pač pride do tega, ampak je lepo delo, če pač bi jaz mogla reči, a vzemam pozitivno stvar, a vzemam negativno stvar, lahko vidiš, ki sem, glede na to, da bom zdaj imela pač 2 leti. Zame je vreden, jaz sem vam super, jaz sem vam luštar, največja nagrada pa itak ta, da pač ste me ve sprejeli, da me ve gledate, da se ve naročite na moj kanal, da mi ve stisnete ali všeček, ali ne moram vam povedati, koliko ogromno pomeni, da pač zapišite lep komentar, se javite, da komuniciramo, tudi če spremljate kakšnega drugega youtuberja, pa ste tukaj samo slučajno, dajte mu to povedati, dajte, če vam je nek članek, če vam je nek video všeč, dajte mu to zapisati, ker to pomeni res ogromno, to pogreje tvoje srce, to pogreje tvojo dušo in mogoče klišejsko, ampak to je moj bencin. To mene poganja naprej, vaš odziv, ker ko boste vi enkrat nehali to gledati, bom jaz takrat nehala snemati. Definitivno je to služba, ki me trenutno izpopolnjuje, ne predstavljam si, da bi delala nič drugega in lahko rečem hvala samo vam, da ste tukaj, da gledate.
Tako da na tej točki bom jaz zaključila, kakor sem te enkrat že pozvala, pa še enkrat te bom, če te zanima torej od same opreme, od same montaže, kaj rabiš, kako da gremo še bolj podrobno, kako pa sploh zaslužiti, kako pride do sodelovanj s podjetji, mi zapiš, z veseljem to posnamem, ampak bi rada malo pač ločila videe, da pač ko bo nekdo iskal, da se bo bolj znajdel. Če kakšna youtuberka, blogerka mi lahko pač pove svojo izkušnjo, koliko recimo ona porabi za neko ali delo na YouTubeu, koliko ona dejansko razmišlja o YouTubanju, koliko njej vzame to dela, nek tak pogled, zelo rada bi neko tako debato razvila nasploh v YouTube ali pa če bi rada nekaj čist drugega povedala, bom res vesela, no, tako da to je bilo to od mene. Evo, če ti je bil torej video všeč, stisni en like, da bom vedela, da taki vrsti videa te zanimajo. Komentarje so vedno ful vesela, pa tudi če je samo en srček. Ne se pozabi tudi naročiti na moj kanal in mi slediti na Facebooku in Instagramu. Evina Lepotilnica je moje socialno ime. Tako da se gledamo v naslednjem videu. Rada vas imam in čau!